Prodajamo ljudke z gorskim kolesom, koliko naravnega okolja sem uničil in se veselimo prezentacije. Prosim, Dixon. Lep pozdrav vsem. Zdaj v bistvu prvo vprašanje ali pa prva stvar, ki bi rad povedal, je to, zakaj sem začel gorsko kolesariti. Najbolj bistveno je to, da zaradi tega, ker imam rad naravo in verjetno vsi gorski kolesarimo v gozdu, v gorah, zaradi tega, ker imamo radi naravo, zato ne kolesarimo po cestah. Dobro, drugo to, ker sem že kot otrok užival vožnje s kolesom in pa tretjo, verjetno eno najbolj pomembnejših stvari, ki so se mi zgodile v mojem življenju, je to, da sem zdaj že več kot 20 let sem delal kot po študiju geografije, sem delal na ekološkem centru v Ravnah. Takrat bi rekel zelo glasni ali pa zelo onesnaženi v Mežiški dolini in ko sem po parih letih, ko smo pač ekologi takrat še bolj tarnali pa nekaj zahtevali, pa se nič ni zgodilo in ko smo se začeli pogovarjati, kaj lahko naredimo, smo začeli ugotavljati, da je verjetno edina realna stvar takrat bila to, da začnemo ustvarjati delovna mesta izven umazane industrije in to bo prineslo pol tudi rešitev, ekološko rešitev naše doline. In na tak način sem jaz potem začel tudi pravzaprav razmišljati o tem, kaj bi počel in sem se znašel v turizmu. No, ena taka recimo ekološka stvar, ki se mi je pač takrat, jaz sem zelo rad hodil v gore, zelo rad hodil v gozdove, ampak ker sem živel v dolini, sem se vsakokrat vozil z avtomobilom. In pol sem začel razmišljati, če delam jaz na ekološkem centru, skozi poudarjam, kako je treba skrbeti. Za čistejše okolje se ne morem jaz tja voziti. Z avtom sem si kupil prvo gorsko kolo in na tak način v bistvu se je začelo vse skupaj. Potem naslednja taka preokretnica v mojem razmišljanju do teh ekoloških problemov pa do vsega je, smo v letu 1995 odprl v Črni na Koroškem prvi kolesarski hotel in to celo za gorsko kolesarjenje. Ravno takrat je prišla ta zelo glasna uredba ven o prepovedi vožnje v naravnem okolju. In vsi so mi rekli, Dixi, jaz si normalen, ti odpiraš gorski kolesarski park in hotel, pa jaz sme kolesariti. Tam jaz sem rekel, ne, zdaj so se postavila neka pravila, zdaj vsaj vemo, kako bo to pač lahko poteka. In v istem letu pravzaprav sem zasnoval takrat ta prvi gorski kolesarski park, na katerem smo se z vsemi uporabniki prostora, to je z občino, z gozdarji, z kmeti, z lovci, z planinci, dobili nekaj na skupnem sestanku in uskladili tisti moj predlog. Je bilo pa tekla, verjamete, ko smo začeli pogovarjati se o tem, so bili vsi proti, kjer se ni smelo kolesariti. Ko sem dal na mizo zemljevid, smo pol ugotovili, da je samo recimo enih 5% takih poti, ki pač niso primerne za to, da tam gorsko kolesarimo. Vse te poti so bile zasnovane na gozdnih cestah in pa kolovozih, izogibali so se recimo tistih prav, ki bi rekel, bolj kritičnih predelov, kot je Krajinski park Topla. Skratka, tam je šlo pač po glavni cesti, po asfaltni cesti. In pa, kar je zelo bistveno, tudi izogibali smo se zelo obljudenih planinskih poti. Tako da te poti naše ne vodijo, ne na Peco, ne na Uršlo, ker tam pač so planinci. Že takrat, ko sem razmišljal, na kak način to si pač neko osveščevalno vlogo dati tem potem, sem si pač zmislil te
stopinje divjih živali, ki živijo tam v okolici, in vse te poti poimenoval po teh živali. In pa klesali smo recimo stopinje v lesene stebričke. Zdaj, to obdobje, lahko rečem, ko so pač ti kolesarji vozili se po teh poteh, je trajalo tam nekje okrog pred 10 leti smo začeli tudi, ker se je pač pojavljalo vedno več teh kolesarjev, seveda še zmerno, ko so male skupine bile, so se začeli pač pojavljati tisti, ki so pač hoteli imeti tudi vodene ture. In to je zdaj v bistvu ključno, kar bom jaz predstavljal v današnjem prispevku. No, takrat smo mi pol tudi začeli s programom Bike Nomad, ker smo poleg tega, da smo ture delali tam v naši okolici, smo začeli tudi, lahko rečem, tržiti celo Slovenijo, bolj alpski del. Zdaj, ker sem jaz po osnovi ekolog, čeprav zdaj delam na nek način na drugi strani, jaz lahko, mislim, vem, da so te poti, ki jih uporabljamo kolesarji, ceste, pač skratka vse to je sigurno so podvrženi nekim vplivom, tudi pri kolesarji, ne trdim, da nimamo vpliva. Skratka, lahko vplivamo na vegetacijo, lahko vplivamo na spremembo tal, lahko vplivamo na vode, na potoke in pa lahko vplivamo na divjad, če seveda nepravilno uporabljamo okolje. Zdaj, to je sicer polno tekstov, to se lahko pa tudi pri nam na internetni strani dobite, ampak zdaj v bistvu bom jaz na kratko došel skozi. Zdaj, mi nismo, bi rekel, izumljali tople vode in se izmišljali nekaj svojih pravil. Skratka, povzeli smo bolj neke smernice, ki so bile že od zunaj uveljavljene. Ta mednarodna organizacija za kolesarjenje je pač razvila neka pravila, ki se jih mi poskušamo držati, ali pa jih naredimo primerne tudi za našo uporabo. Skratka, vozimo le po odprtih poteh, to pomeni tistih poteh, ki so na nek način legalne, zmerno v soglasju z lastniki zemljišč. Zato tudi lahko jaz rečem, da recimo tam v naši okolici nimamo večjih problemov s tem. Druga najpomembnejša stvar je taka, da pač se držimo filozofije, ne puščajte sledi, Skratka, to sem še pol vrnil na to, to je predvsem važno to, kako znajo ti kolesarji kolesariti in pa recimo obvladujte telo, kolo. Spet ena izmed stvari, ki se jih lahko kolesarji naučijo v šolah dobre vožnje, spoštujte druge. Že prej sem povedal, da spoštujemo mi recimo tam, kjer hodijo hodniki, to pomeni, da mi ne hodimo s kolesi, naše ture niso vodene na Peco ali pa na Uršljo goro, čeprav je tam zelo lepo. Nikoli ne plašite živali, to je tako logično, in pa planirate naprej. Skratka, če se pripravljate na turo, če pripravljate ture, je treba vse te stvari nekako imeti v obziru. To načrtovanje kolesarskih tur, lahko rečem, da je izredno pomembna stvar, če pač želiš na nek način živeti od tega. To, kar pač jaz zdaj počnem že, lahko rečem, 15 leto. V bistvu mi, kot prvo lahko rečem, dobro, res da načrtujemo take kolesarske ture, ki zagotovijo kolesarjem potešitev njihovih želja po avanturi ali pa adrenalinu, če hočete, in so pa locirane v bližini
poudarjam v bližini, a izven območij z redkimi rastlinami in občutljivim naravnim okoljem. Recimo naše ture so speljane v bližino teh naravnih znamenitosti, nikoli pa ne gremo v kolesi tja. Recimo en tak primer je to Črno jezero pod Smrekovco, kjer ne gremo nikoli s kolesi tja, pa je v bistvu en tak biser naš pol. Ali pa en tak primer je, večkrat nas gosti vprašajo, ko gremo v dolino Soče, zakaj se s Vršiča ne peljemo po potki, a ne, v dolino Trnte. Mislim, to nam na kraj pameti ne pride, tako recimo nekaterim drugim agencijam, da bi se tam peljali. Potem zmeraj razmišljamo, ko naše kolesarske ture načrtujemo, da jih načrtujemo po nekih vzdržljivejših pobočjih, izogibamo se močvirnatim terenom in ravnim terenom z mokro prstjo, ker tam pač pustiš ne več sledi. Že prej sem poudaril sodelovanje z, ali pa na nek način sodelovanje z pač tistimi drugimi uporabniki prostora. Za vse te naše ture, ki jih pač mi predvsem tam v okolici nas delamo, se pogovorimo z kmeti, a je možno, in ko ti prideš tja, vprašaš, a je možno, ni več problemov, a ne. Skratka, vse te stvari je treba vedeti naprej, da ne prihaja do konfliktov. Pri načrtovanju kolesarskih tur tu zelo upoštevamo to, da ne vplivamo na tla, na prst, in to je ena izmed tistih stvari, ki recimo je pri kolesarjenju lahko bolj kritična, ampak če se ti stvari na nek način prav lotiš in ljudi osvestiš, kje lahko vozijo, kje in kako lahko vozijo, mislim, da do teh problemov ne prihaja. Skratka, ko enkrat prst, ko kolesarji recimo naredijo, bi rekel, mi rečemo temu špuro, ko začnejo drugi za njim voziti, tam vegetacija izgine, ko vegetacija izgine, je težko voziti s kolesom in zato začnejo kolesarji voziti druge. To je največji problem pri teh in zato se te poti začnejo pol nekontrolirano širiti. No, normalno je, da kolesarjev osveščamo, da se ne vozijo izven označenih ali pa vodenih poti, ker zdaj govorim predvsem o teh vodenih turah, ker pač ne želimo, da se te poti širijo. Zaradi tega, ker pač potem bi imeli na koncu tudi mi probleme, ker pač te predeli ne bi bili več tako zanimivi. No, to je spet ena taka stvar, recimo, ker imamo mi veliko gostov iz tujine in je pač zelo važno tudi, da po končanih turah, da se pere zemljo recimo s koles, ker recimo, če imamo mi goste iz Izraela ali pa tako drugod, mimogrede nam lahko prinesejo semena od drugod in sami veste, kaj lahko potem recimo s časoma nastane. Zdaj, v deževnem obdobju, naše ture so vse zastavljene na tak način, da imamo nek koncept tur, ampak če je dež, se v bistvu spremeni, kje se vozimo. Skratka, recimo v deževnem obdobju se poslužujemo bolj dolomitnih terenov, kjer je pač so navadno te ceste bolj, bi rekel, manj podvržene blatnosti. Skratka, usmerjamo kolesarje na tiste predele v deževnem obdobju, kjer pač ni velikih možnosti poškodb. Ali pa recimo spet ena taka stvar, ko se prečka potoke, pač vse kolesarje na nek način opozarjamo, da ne pač poskušajo tudi tam pri potokih čim manj sledi pustiti, tam, kjer je pač razmočeno, da grejo po skalah, da se
pravokotno zapeljejo čez potok, seveda čez manjše potoke in tak naprej. Zdaj, ena izmed bistvenih stvari je tudi to, čeprav so naše ture speljane da odstran od občutljivih in kritičnih bivališč v divjadi, recimo od rastišč divjega petelina in naprej. Lahko rečem, da mi vseeno pač gledamo na to, da se naše kolesarske ture začnejo po 9 uri zjutraj in pa da nekaterih tur, kljub na željo gostov, ne izvajamo po 5 uri popoldan, ko so, recimo, ali divjad je že na paši, to pač opažam v naši okolici. Potem časovno, da je treba ometi tudi določene ture ali pa določene dele poti, ki so pač, ko se, na primer, paritvena sezona ali pa sploh sezona potitev, s čimer lahko spet zaščitimo na nek način živali pred neposrednim stresom. Skratka, osveščanje in učenje primernega obnašanja v naravnem okolju je zelo, bi rekel, ne več lahko stegnativno. No, ena izmed takih stvari je tudi to, da naši vodniki uporabljamo predvsem nekričeča oblačila, ne tako večina kolesarjev, ki so pač v naravnem okolju manj opazna. Kot lovci, kot gozdarji, v bistvu se vidite. To so naše tiste barve za na terenu. Dobro, to je čisto normalna stvar, da vse odpadke odnesemo nazaj v civilizacijo. Zdaj, določene ture pri nam uporabljamo na nek način v soglasju z lastniki stalno, in na teh upravljamo različna, bi rekel, ilegalna vzdrževalna dela, to ni legalno, da bi mi zdaj to delali. Skratka, ko pade neko drevo suho čez pot, ali pa ko padejo suhe veje čez pot, jih mi odstranjujemo odpadke drugih, ki so jih pustili tam. Največji efekt je, ko se vodnik na kolesu ustavi, vzame tisto piksno, ki leži tam in jo da na hrbtnik. Mislim, to so tiste stvari, ki gostom pol daje za misliti. Vzdržujemo stabilnost in predvidljivost utrjenih poti. Se to zdaj ni, čuje se zelo strokovno, ampak v bistvu to je tek, če ti vidiš, da je nek otok z neke, da je pač zamašen, pa da so tam luže, pač greš malo razbrcaš, pa da lahko voda teče v tizmu kanalu, ki ga pač drugač noben ne vzdržuje in take stvari. Definiramo meje poti z na primer suhimi hlodi, kamenjem in drugimi naravnimi predmeti, ki so tam. Skratka, vsem temi stvarmi spodbujamo kolesarje, da ostajajo na utrjenih poteh in s tem preprečujemo širjenje poti, da bi se pač vozili kjerkoli. Zdaj, najbolj pomembna stvar, čeprav recimo vse to, kar sem vam jaz zdaj tek na hitro povedal, povemo kolesarjem pred turo. Bi rekel, še ne, ko še nismo na kolesu. Vse to se oni nekaj zapomnijo, ampak efekta pa ni istega, ko pa, če to še enkrat ponoviš in nazorno pokažeš na turi. Verjetno je za vas to, da je trava hrana za krave, normalna stvar. Jaz lahko vam povem primer, smo imeli skupino kolesarjev, stojimo na eni panoramski točki in kar naenkrat se začne eden pripravljati. Gledam jaz, sem rekel, kaj pa ti? Rekel, jaz sem pa tudi vzkostil, po tem travniku, po tem pobočju. Sem ga gledal, sem rekel, to pa ne bi bila dobra ideja. On reče, kako si to misliš, če mi daš en razlog, zakaj ni to dobra ideja, pa ne bom šel. Sem rekel, veš, tu kmet prideluje hrano za krave. Je rekel, Diksi, vprosti, ni mi treba več razlagati, sram me je, da sem sploh pomislil na to. Skratka, jaz mu nisem rekel, ne smeš, ker pol bi verjetno šel.
Ampak sem mu drugače povedal in ga je bilo v tem trenutku, so se vsi ostali začeli smejati. In to je to. Na tak način v bistvu mi razlagamo stvari na turi. Že prej sem rekel, ne puščate sledi. Jim lahko poveš, ne blokirajte zavora, ne. In recimo, imaš primer na turi, smo imeli, in prej povemo, ker pač dobro, oni so Belgijci, so z ravnine, pa nimajo ne vladajo teh stvari toliko, ne. In pol se speljem za njimi, ker mi, no, to sem še pozabil poudariti, recimo vse te naše skupine so izredno male, ne. To je, recimo, za nekatere predele imamo maksimalno, recimo, pride na enega vodnika 7 kolesarjev, na drugih pa, recimo, na teh bolj cestah, pa to, ko so asfaltne ceste, pa do 15, ne. Tako da, skratka, ti se lahko govoriš z vsakmo. In ko jaz se peljem za to skupino, vodnik je šel pred mano, sem videl polno teh sledi. Ko se ostavimo, sem jaz rekel, sem jih tudi vprašal, sem rekel, vi ste si verjetno vse kupili avtomobile z ABS zavorami. So rekli, ja. Sem rekel, ja, pol ste, ko ste si jih kupili, ste jih pa izklopili. Sem začeli neumno gledati. Sem rekel, jaz ne vem, zakaj ste pol blokirali, prej mi za to dolgo v tej potki, a ne. In pa so se spet vse začeli smejati. Verjetno me v drugem delu ture ni bilo niti ene sledi na poti. Ker so se vse trudili, da ne bi blokirali v bistvu koles, ker s tem sem seveda zavorna pot podaljša. Tako da, skozi take primere v bistvu jih mi učimo, na kak način lahko kolesarijo, da ne puščajo sledi v okolju. Naslednji tak primer je bil, recimo, hrup na kolesarskih turah. Recimo, povprečna jakost naravnega hrupa v gozdu okoli 40 decibelov. Verjetno kolesarji tam nekje do 50 dosežemo, ampak če imaš pa skupino Izraelcev, je pa hitro več. In mi, ko pridemo iz teh gozdnih cest, ne iz gozdnih cest, iz travnikov, ko pridemo mi v gozd, tam, kjer vemo, da so divje živali, se navadno ustavimo z njimi in jim pol rečeš, zdaj prihajamo v gozd, kjer živijo živali, a ste lahko malo bolj tiho. In pol je bil odgovor tak, ja, kak tiho. Pol pa reče vodnik, ja, normalno govorite. So rekli, ja, to je normalno za nas. In pa rečemo to, dobro, a slišite ptičke v gozdu? Ja, slišimo, no, njih ne smete preglasiti. Verjemite mi, od tistega trenutka naprej so bili tiho. Pa je bilo celo tako daleč, če šlo, recimo, da ena skupina, ko smo prišli že ven gozda, pa še pol se že vozili po travnikih, so še kar šepetali naprej. Skratka, s takimi primeri v bistvu mi jih poskušamo naučiti, ker enostavno oni pač tega ne znajo, ne morejo vedeti, to je to. No, jaz bi vam lahko našteval še ne vem koliko teh primerov. Zdaj bi lahko rekel, naslednja stopnja, ali pa jaz skozi rabim neke spremembe in pred 3 leti sem se pač namislil, odločil, pa smo kupili kmetijo, ekološko kmetijo in zdaj gledam stvari še bolj drugače. Ker sem po eni strani, dobro, živim v turizma, živim ali pa z eno nogo sem kmet, sem pa tudi istočasno mali lastnik gozda. Tako da zdaj te stvari spet gledam drugače. In tu, recimo, sem vam dal 2 primera z naše kmetije. Eno je potka, ki smo jo uredili na kravji stezi pri nas, ker pač živali delajo te, ko se pasijo, delajo steze, mi smo jo malo sicer uredili. Veste, kaj je največji problem teh naših poti, ki so speljane po, recimo, po teh kmetiji? Zaraščanje. Prej, jaz skozi sem bil prepričan, da je problem to, da mi uničujemo okolje. Zdaj pa ugotavljam, da v bistvu je to naravno okolje, tam pri nam govorim, je, bi rekel, bolj hitro raste, ko pa ga lahko mi uničimo.
No, drug problem je pa, ko pa mi spravljamo gosta, ne, ko gre pa naš traktor po tej poti, pa nastane te stvari. Da pa se včasih sprašujem, koliko lahko mi z gorskim kolesom uničimo to našo, recimo, naravno okolje. Še en tak primer, recimo v letu 2010 slikana potka, ne pri nam, pač to je pravzaprav kolovoz, v katerem smo se zelo radi vozili, smo bili čisto navdušeni, ker je bilo pač tako lepo naravno okolje. V letu 2011 pridemo, je bilo pa tako stanje, na isti ravni. In potem se spet začnemo spraševati, kljub temu, da mi toliko pozornosti vlagamo v to, da ne bi uničevali okolja, se nam dogaja to. Hvala za pozornost.